koncertira Madonna danes prav na moj rojstni dan. Moje ime je Sašo Pap, na Radiu Center vas zbujam vsako jutro, upam, da prav vas. In če si želite danes z mano na moj rojstni dan na koncert Madone, potem bodite z mano tukaj na Grajskem trgu, kajti v zrak bom spustil 1000 balonov. In med njimi je lahko prav vaš balon, prav vaša vstopnica za današnjo zabavo, za današnje praznovanje mojega rojstnega dneva in za koncert Madone na Dunaju. Možnost je, da ulovite enega izmed teh balonov in greste z nami danes na koncert Madone. Prav, Miša. Gremo na Madono? Ja, jaz grem, ti tudi. Ja, veš da. Ha? Veš da. So ti dali karto na centru? Veš kaj, ne, zdaj sem potekovala za to, da plovim en balon. A, boš skočila? Veš kak, glej, če treba za tri. Madona, veš kaj je Madona? Ja, ne, Madona ne vem. Madona je legenda, glej, in to morem videti, če. Boljša od Simone Weiss, Tanja Žagar. Nuši, derinde. Glej, za malo. Kaj pa Saške Ledero? Ja, to ne poznam, kdo je to. Saška tudi pride, tako da če još prijazni, ti jo predstavim. Vsem pride na nez? Ne, na Madonu, pa gre. Aha. Dobro. Aj, ne, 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 ne. Kako je to? Skod si ti? Iz Radio Center. Z Radio Center. Z Radio Center? Tako. Pa ne govoriš štajersko? Ne, ker sem iz Ljubljane. Skod? Iz Ljubljane. Res? Pa vleče do tja to? Po celi Sloveniji, ker je to najboljši glasbeni mit za celo Slovenijo. Kaj me zaprkava on? Jaz mislim, da ima Auer boljšega. To lahko nekaj vprašam? Koliko balonov si danes napihnila? Joj, mislim, da kakih 150 sigurno. Z pljuči? Ne, s helijem. Ok. Daj bo mi nekaj na brzino. Koliko balonov si ti danes napihnila? 1000. Z pljuči? Ja. Ha? Se vidiš, kako velika ima? Ja. Maš, daj pokaži, daj pokaži. Daj odkri. Saša pa. Pa to ni za vsakega. Vse ni za vsakega, samo za nas je. Polona požgaja. Skratka. Nič, nič, 6-9 v naslednjih minutah. Potem je vaša karta za koncert Madone in greste danes z nami na žur leta. V vsakem primeru. Prosim, če stopite korak v stran od balonov. 1000 balonov smo napili. Ali, daj ti pove, kaj ste pihali že včeraj? Pridne punce, dajmo en aplavz za naše hostese. Hvala vam. To je res najlepši rojstni dan, kar se ga človek danes. Mislim, a veš že toliko balonov na rojstnem dnevu na prazvanju? Pa to sto pa avto vrsta Madono posežilo. Ok, pripravljeni? Zajedno, pripravljeni? Punce stove, skočite na zemlje, kaj je punce zdaj, ok? Pazi, 3, 4, zdaj! Yeah,
Jaz bi vas rad prijavil na koncert Madone. Če boste slišali svojo številko v nadaljevanju na Radio Center v živo, ki ga zdaj tudi tu poslušamo. Najboljša torta na svetu. Hvala, da mama lahko pogleda malo. Povejte, koliko kar ste podelili danes na Grajskem trgu? Na Grajskem trgu pojma nijem, zato ker nisem tega vodil čez, oziroma... Ajde, povejma drugače, koliko jih je prišlo na avtobus, brez da ste se, skakali za baloni? Brez da ste skakali za baloni, ja. Podelili smo 30 kart v eter, če se prav spomnim. Aha, kaj pa preko Facebooka? Preko Facebooka nič, ampak sem pa razmišljal celi cajt o tem, da bi. Aha. Zdravo, Ana Praznik! Servus! Kako? Dobro! Povejte, ali te lahko otikam? Ne. Povejte, ali te lahko otikam? Producentka jutranjega programa? Uh-huh. Kako to? Po kakim ključu? Po kakim ključu? To so sposobnosti, ne? Ja. Razvite sposobnosti. So? Ja, ja, valjda. Aha. Ja, po kakim ključu? Tako se še jih dobi, ne? Pač greš na razgovor, aha, blestiš in dobiš. Blestiš in dobiš. Povejte, povej, danes, v današnjem času so neke vrste trend postali comebacki velikih skupin. Gledamo, so pačeli. Postali? Ja, to se danes edino prodaja. Poleg Madone, recimo, ne? Ja, ki ima itak vsako leto svoj comeback. Daj bomo lahko dočakali comeback velikega B-popa. Težko, meni se zdi, da už na ta trenutek zlo dolg čako, ne? Aha, bo mogel Menard Fest pljuniti v roke? Menard, ne vem, če je sploh zainteresiran, kaj sploh pljunit v roke, ne? Aha. Ne, oziroma, če un ni, pa mi nismo. Aha, dobro. Pa Ana Praznik šla kdaj solo pot? Jo, to pa ne ja. Vemo. Ne vem. Ne vemo? Ne. Da napišemo mi. Ne, ne, ne vem, res ne vem. Mislim, nisem, zelo ne razmišljam o tem, ker delam na Radio Center. Drugač pa... Koliko ima Radio Center frekvenca? Več jih ima. Mislim, 106,4. Ne. Kako pa res? Zdaj te posnevim, te bom snijel. Ne, zdaj me je posnijel, jaz sem pa zdaj. Hvala lepa. Koliko? 102,4? Ja. 102,4 ima v Ljubljani. Kaj pa Maribora? Vem, ja. Kaj pa Maribora? To je bila bivša gama. 106,4 je bila bivša gama. Kaj pa v Mariboru mene zanima? 103,7. Jo. Zdaj si mi ših zajebo pisati, čurava, ej. Ših da bomo to poslali gospodu direktorju, gospodu predsedniku uprave in glavnemu odgovornemu uredniku.